Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2020 z 136 tisoč prevoženimi kilometri. Zaščita zadaj, v odličnem stanju brez poškodb. Zadaj levo, prema vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Prav tako na desni strani, prema vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je v odličnem stanju. Zadnji izpušni lonec, brez poškodb in brazg, v odličnem stanju. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani je nepoškodovana. Prav tako zaščita pod motorjem, v odličnem stanju. Spredje levo, roka, manšeta, končniki ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Prav tako na desni strani roka, manšeta, končniki ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Odbijač spredaj je v odličnem stanju. Spredaj levo ima eno manjšo poškodbico, nič hujšega. Platišče spredaj levo je v odličnem stanju, pneumatika letnik 2023 za 6,3 mm profila. Prag vozila na levi strani je nepoškodovan. Platišče zadaj levo v odličnem stanju. Pneumatika letnik 2023 z 4,5 mm profila. Zadnji odbijač ima nekaj manjših površinskih praskic, nič hujšega. Vozilo ima nameščeno tudi vlečno napravo. Manjša praskica. Platišče spredaj desno je brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2023 z 4,5 mm profila. Prag vozila na desni strani je v odličnem stanju. Platišče spredaj brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2023 z 6,4 mm profila.